prišli v košarke, prvo leto pred 4 leti smo imeli v Tuhinju, drugo leto, oziroma pred dvemi smo imeli v Mokinjah, že tukaj z upanjem, da bo čez naslednje 2 leti, še prav danes, že na novem igrišču. Od oblasti na občini smo dobivali, smo se pogovarjali, ampak zaenkrat stvari še niso realizirane. Jaz upam in tudi vsi te mladi upajo, da se bo ta naša zahteva z naslednjim županom in pa z naslednjim pač občinskim vodstvom uresničila. Rezultat mislim, da je okoli 180 proti 170 za še kaj nekaj.